A zdaj že snema. Zdaj že snema. Snema. Živijo. Živijo. Jure pa Rok sva zdaj le pred osnovno šolo Drska. Danes bova šla obiskat Pijo in Žigata, kjer sodelujeta v oddaji Mali šef Slovenije. In bova preverila, če ore dva dejansko sploh znata kuhat. Ali to se je zražiran. Ali bova mi dva celo boljš. Ne, boljš. Zato sva prišla sem, da jih izzoveva na cook-off. Cook-off, palačinke bomo delali, se meni se zdi. Yeah. Boja, ne, palačinke bomo delali, to. Volim. Cukr. Sol. Kaj še rabimo? Mlek. Robček. Mi smo pripravljeni. Jure. Jaz sem zadovoljen. Meni se zdi dobro. Sem ne vem, če je za zmago. Ok, zdaj le bo strokovna žirija ocenila, ne, da so najine palačinke boljše. Najboljše. Najboljše. Akcija! Korupcija. Zdaj pa napočil trenutek še za vse, ki ste sodelovali v nagradni igri. Tako, ne? Zadnja stvar. Pošiljali ste SMS-e na niš 313-34-4433. Mali šef z pravilnim odgovorom, torej kje mali šefi dobijo sestavine za svoje dobrote. Kjer je bil pravilni? A. V Mercatorju. Prva cifra se konča z 869. Evo, ta se konča 7-6-3. Vizka imamo. Zdaj pa nič, ne? Mislim, da sta Pija pa Žiga tle še ene par palačink pustila, tako da akcija. Zigar so jih podkupili. Mi dogreva na burger.